Spoštovane gledalke, dragi gledalci, ja, takole z lepo slovensko pesmijo smo danes začeli. Veseli prijatelji so naredili tale veličasten uvod. Sicer pa dobro jutro, dragi moji, upam, da ste se prijetno namestili, vzeli zaven kaj, kokice, smokije, čips, kakšen sendvič, ali pa kaj bolj zdravega, ne, kakšno jabolko, hruško ali karkoli in se prijetno namestili, kajte danes. Res moram biti zelo, zelo kratka, veliko glasbenih in ostalih gostov imamo. Po dolgem in počres se bo predstavila občina Majšperk. Povabili vas bomo prijazno tja gor, da obiščete ta čudoviti kraj, kaj vse delajo, kaj vse pripravljajo, seveda v nadaljevanju. Sicer pa vas, drage gledalke in gledalci, zdaj le prisrčno vabim na razstavo. In sicer ne v Majšperk, ampak tukaj le v Celje. In sicer galerija Hipermarket vas seveda vabi v Mercatorju, da pridete in obiščete čudovito razstavo, ki bo oziroma jo je potekala že od 14. oktobra in traja do 14. novembra. No, tukaj le lahko vidite, a ne, tole razstavo likovnih umetnikov. Na ogled torej bodo slikarska dela štirih slikarjev iz Šentjurja, sicer članov društva likovnih ustvarjalcev Ritmik Šentjur. Razstavljali bodo gospod Ivo Brodej, Dragan Podovac, Martin Čater in Robert Podpečan. Tehnika likovnih del je seveda zelo različna, predvsem olje na platno, kot lahko zdaj le vidite, akril motivi, ki so seveda zelo različni. Na ogled so mojstri Čopičev, torej slikarski mojstri, predstavili kar nekaj del. Preko 30 del boste lahko, drage gledalke in gledalci, si ogledali torej v galeriji Hipermarketa Mercator v Celju. Vljudno vabljeni, ne, vsi ljubitelji slikarske umetnosti, ljubitelji slik, in seveda različnih tehnik, seveda lahko tudi kakšnega slikarja pocukate za rokav, ga kaj vprašate, morda pa kakšna tale slika v bodoče krasi vašo steno. Nikoli se ne ve. Torej, lepa dela, slikarska dela, različne tehnike, društvo torej likovnikov iz Šentjurja. Torej, člani društva, ki razstavljajo, so gospod Ivo Brode, zelo priznani šentjurski slikar, pa ne samo šentjurski, ampak poznan tudi daleč naokrog. Gospod Dragan Podovac in pa Martin Čater ter Robert Podpečan, takole tukaj jih lahko torej vidimo, so tisti, ki torej razstavljajo prisrčno, dragi moji, dobrodošli, torej, da pridete in da si seveda to razstavo v Hipermarketu Mercator, torej Celje, tudi ogledate. Zopet je, veseli prijatelji, čas za glasbo, zraven bomo seveda tudi zaplesali. Dragi moji, vas že servijo kaj pete, no če vas še ne, vas bodo zdajle moji gostje, veseli prijatelji in pa folklorna skupina, ki bo torej zaplesala skupaj z njimi, prav malo razdražila, prav gotovo. Tisti, ki radi plešete, dragi moji, zaplešite torej z nami. Sicer pa v drugo, veseli prijatelji, polka bo vesela, razigrana in na poskok z naslovom Tončova polka. Veseli prijatelji, izvolite. Yeah.
gledalke in gledalci, pa smo zaplesali na poskok, veselo, nasmejano. Je tole seveda Majšperško društvo, ampak cela druščina, ne samo tile, ki so tukaj v studiu. Predvidevam, drage moje, dragi moji, da tudi doma pred televizijskimi zasloni, da nas tele Majšperk tudi gleda. Ali nas gledajo ali ne? Ja. Prav gotovo, ne? Prisrčno pozdravljeni, seveda folklorna skupina, ki se imenuje kako? Presvetno društvo Stoperce. Bravo, jaz sem to zdaj... Kulturno presvetno društvo. Ja, jaz sem to vas zdaj zanalež, ker Stoperce. Stoperce, a ne? A Stoperce je to prav blizu kraja Majšperk? Blizu, ja. Koliko oddaljen, približno? Sedem kilometrov. Sedem kilometrov. In plešete kako dolgo že, folklorna skupina? Osem let. Osem let. Odlično, danes ste oblečeni v... Ja, kje imate pa tukaj moški par, gospa? Ha? Nekaj so se zgubili. A zgubili so se, čeprav tudi ženska lahko odlično plešeta, ne? Ja, kaj pa ne. Kaj pa ne. Danes ste oblečeni kako? V praznične obleke. Ja, praznične, tako kot so jih včasih nosili. Tako, to so nosile za kmaši, pa za razne priložnosti taka. To ni bilo za vsak dan, ne? Ne, tista so pa druga kmečka oblečila, folklorna, tista so pa malo drugačna. A tudi kdaj tista oblečete, torej kmečka? Tudi tista. Tudi tista, ne? V skupini folklorni ste kdo? Vi ste? Roman. Malo je mogo razmisliti, Roman sema, ne? Rezika. Rezika. Petra. Petra. Dragica. Dragica z nami. Alojz. Alojz. Silva. Ja. Slavko. Slavko. Cvetka. Odlično. Boris. Boris. Ksenija. Ksenija. Boris, kako dolgo pa že vi plešete? 8,5 let. Tudi že od vsega začetka. Kdo vas je nadušil za ples? Leva, desna? Pa, muzikante. Ste tudi vi za muzikant? Ne. Torej, na noben inštrument ne igrate? Ne. Ne, še? Še ne. Imate kakšno željo, ne vem, prihodnje? Pa, niti ne. Niti ne. To ne, ker muzikant igrajo. Točno tako. Povejte, vi kdo vas je navdušil za ples, za folklorni ples, namreč ki je malce drugačen od polke, od valčkov? Vedno mi je bilo všeč, ko so znali skupino zaplesati, nekaj organizirano. Ne vem, vedno sem načudovala. Lepo, pa vi danes ne govorite, ne? Je rekla, mene neče ne sprašovati, ampak danes je spregovorila, tako da ja. Sicer pa, dragi moji, nič 93-91-22, številka, na katere lahko seveda občani občine Majšperk in pa seveda okolice pozdravite vse svoje prijatelje, jim seveda zaploskate in čestitete, kajte veseli smo, da so prišli v naš studio. Ne boste verili, cel avtobus, organizacija seveda na Višku, tako da ja, prisrčna hvala in seveda dobrodošli še kdaj. Folklorna skupina bo z nami v nadaljevanju še zaplesala. Bomo seveda še kaj povedali o folklornih plesih, sicer pa no, da preden odidete torej z odra in prisluhnemo ubranemu petju folkloristk. Kakšne plese predvsem plešete v Majšperku oziroma v folklorni skupini? Polka, valček. Ja. Kaj pa folklorni ples? Kateri plesi so tisti spleti, ne vem, ki ste jih zajeli? Kaj so? Katere? Katerega? Pravim, tu iz Štajerskega. Štajerske. Štajerske bolj, ja. Ja, odlično. Ker smo tudi v ta oblačila oblečeni, ne? A, te so Štajerske? To je Štajerska in so ta oblačila po naših prednikih. Smo pač si jih dali sešiti. Sešiti. A morda hrani kdo doma? Kakšno, ki jo je res nosila, kakšna gospodinja oziroma vaši predniki, imate kje kakšen muzejček morda v Majšperku, kjer se da to pogledati? Mislim, da ne. Da ne? Torej ste dali vse delati po slikah. Naših, recimo jaz imam od moje babice. Odlično. Povejte mi, spodaj je tako, kot mora biti, ne? Ja. Ja, vse je okej. Spodaj je vse okej. Vse je okej. Spodaj vse okej, bpo. Ampak vse en, kaj imamo v spodih? No, spodaj imamo spodne krilo ali unterca, mi rečemo, ne? Dobro. Pol še imamo še eno krilo, ne? Aha. Da se preveč noge ne vidijo, ne? To se takrat ni smelo neč videti, ne? Čevli seveda, ne so blize narediti za nas, ne? Tako da ja, a so kakšni tudi kakšni posebni štrampljčki, ki so tisti deli? Ja, bolj debelim, ne? Ja, se beda, da se ja nič ni van vidijo, ne? Ja, lahko so pa tudi rjavi. Tako, vi imate vse, ima katera pletene, tako da so tiste prav štrikane? No, zdaj pa še lahko, ona pokaže, ona pa... Opala, to bo pa čisto goršlo. To so pa pumprce.
Kažete? Opala, dejmo en aplav za pumparce. Dejmo aplav za pumparce. Pa vidite, da ste ful v redu, res lepo. Tako da Zeb vas zdaj v prihodnjih dneh ne bo. Ne. Ko je mraz oziroma ko bo hladno. Tako da ja, vi tudi smo rekli svečano obleko, ki ste jo dali zašiti. Ne vem, kdo vam je svetoval, kdo je bil. Ja, to je po starih zapisih, pa po fotografijah. Pa dekleta vse, torej kitke. Ja, tako. Nakit? A imate nakit danes vse dol, gor? Kako je s tem? Poročne prstan se lahko ima. Poročne prstane pa lahko. Ostalo pa nič. Nula, lase speti, tiste ženske, ki seveda, ki pa... To pa probaš malo porihtati. Aha, si pa malo daš podstrešje pod rutko, a ne? Tako, tako. Povejte, kako dolgo pa že vi plešete rednika? Tudi 8 let pa pol. 8 let pa pol. Vaso plesalec sledi vašemu tempu, ritmu? Vam stopi dne na nego? Ja, kak, kdaj. Kaj se smete? Ja, tak je, ne. Roman. Ste Roman? Ja. No, pa celo zapomnala sem si danes, ne vem, zelo, zelo fajn. Povejte, stopi kdaj na nogco, ali ne? Tudi, tudi. Tudi kdaj, ne? Pa jaz tudi. Pa tudi, vse tako je prav. Odlična folklorna skupina, hvala lepo za enkrat. Pridružili se vede, se bote še v nadaljevanju, no zelo bomo zapeli, ne? In sicer... 4 dekleta, stara sem, nevoljna sem, dragi moji, tole bomo malo seveda povedali, zakaj gre. Torej, odrasla folklorna skupina Stoparce, 4 dekleta, fletna, ki bodo zdaj zapela to pesem, kot smo rekli, z naslovom Stara sem, nevoljna sem. Zdaj pa v takem prevodu to pomeni kaj? Kakšen si, ko si nevoljna? Ja, star pa nevoljna, ampak plesati še pa vedno plešeš lahko, ne? Še plešeš nevoljna. Pa tancaš. Ja, pa tancaš. Nevoljna pomeni kaj, da si, nisi za stvar slabe volje, tečen že tako, ne? To je. Ampak plešeš pa... Plešemo še pa lahko, če glismo stare. Pa pojmo tudi, ne? Tako da odlično. Zakaj pa držite takole roke? To je pač naš položaj, ki ne, ali pa v bok. O, to je pa že pol tisto, vete, okazovalno, ne, tako da takle more biti, a ne, takle more biti, dragi moji, in nič drugač. Zdaj, torej, stara sem, nevoljna sem, torej odrasla folklorna skupina Kulturno-prosvetnega društva Stoparce z nami. Z nami torej 4 dekleta, ki nam bodo zdaj, torej, zapela tole čudovito pesem. Stara sem, nevoljna sem, delati ne morem, piti, jesti, tancati, to še vendar zmorem. Hoj, ladrija, hoj, ladrom, hoj, ladrija, dreja, hoj, ladrijesti, tancati, to še vendar zmorem. Tancala sem, tancala, doli po Hrvaškem, z enim mladim fantičom, rusastim Hrvatom. Hoj, ladrija, hoj, ladrom, hoj, ladrija, dreja, z enim mladim fantičom, z rusastim Hrvatom. Ljudi so mi pravili, da sem stara baba, špegel sem se gledala, bome sem še mlada. Hoj, ladrija, hoj, ladrom, hoj, ladrija, dreja, špegel sem se gledala, bome sem še mlada. To je tudi naj gre spat, jaz pa bom bedela, svojega ljubka čakala, pri oknu bom sedela. Hoj, ladrija, hoj, ladrom, hoj, ladrija, dreja, svojega ljubka čakala, pri oknu bom sedela. Če mi lučka ne gori, pa mi mesec sveti, če me glih srce boli, jaz ji moram peti. Hoj, ladrija, hoj, ladrom, hoj, ladrija, dreja, če me glih srce boli, jaz ji moram peti. Bravo! Odlično je bilo tole, ne? Dragi moji, tukaj v zadju, ne? Pa lahko vidite pravo velikansko sonce. Eksplozija rumene barve, pozitivne energije z nami. Torej, učenci? Osnovne šole. Kaj? 3-4 zdaj ponovimo, čekaj, nismo se tako zmenili. Učenci? Osnovne šole. Majšper.
Bravo, tako se dela in seveda, ja, prava rumena, pozitivna barva. Zakaj rumena? Hm? Je tvoja barva? Ni? Ja, všeč mi je. Ti jo všeč? Kaj ponazarja pri tebi rumena barva? Naravo. Ja. Sonce. Bravo. Mogoče še naša šola. Kaj? Naša šola. Ah, bravo, tudi šole vključile zram. Kaj tebi pomeni rumena barva? Sonce. Sonce. Toploto, energijo, a ne? Žareče. Ja, super. Ti je všeč rumena barva ali imaš kakšno svojo drugo? Katera je tvoja barva, no, če te smem vprašati? Rumena pa modra pa bela. A dejno, a rumena na prvem mestu? Ja. Skoraj da, tako, odlično. Danes torej z nami od učenci, torej osnovne šole Majšperk, pa, ja, pa nič ne jeste. Kako je zdaj tole? Čisto vsi tako zdaj sterilno gledajo, imamo bogato obloženo mizico. Preden grem do mizice, ki je na levi, in sicer z nami tudi županja občine Majšperk, se za minutko dve pa moramo staviti tle, drage moje dame. Z nami seveda tudi društvo Žena Tisa, dajmo en velik aplavz za dekleta. So danes pripravila kar nekaj dobrot in jih seveda prinesla s seboj. Prav prisrčen pozdrav. Ja, lep pozdrav vsem skupaj. Kak ste? Ja, dobro. No, vse to moram prvo vprašati. Kdaj ste pekle? Do 4, do 2? Ne, to smo vse včeraj popodne popekle. Popodne, povejte, pri kateri ste se dobljali? Ste to skupaj pekle? Ne, vsaka posamezna. Vsaka posamezna. Kaj ste vi prinesla s seboj? Dajmo malce zdaj se ostati, bom odkole tule, bom jaz vmes stopila pa se usedla. Lahko, a ne? A sem težka? Ne. Mož, fantek je, mislila sem se na punčko osedla. Odlično. Kako ti je ime? Jure. Jurči, a bo zdržal? Aha, saj bo šlo. Gospa, deva povedati, kaj smo sabo prinesli. Vam dam mikrofon. Kaj je vašega? Moje kruh, potico. Kruh, dajmo malo dvigniti. Kruh, tisle cel pladen, takole, ja. Kruh, se lahko tudi v roke pa pokažemo na kamero. Kar prijeti, takole, ja. Odlično. Pa kaj še? Potico, slanike. Slaniki so tudi vaši, lejte tole, ja. Lejte malo otroci takole dvigniti, tako samo takole, evo ga. Tako, šarkelj, tisti je pa na one mizi. Ja, šarkelj. Ja, pol so pa še naše gospodinje, mislim, članice našega društva, so prispevale razna drobna peciva, buhtle, breskvice lepo, ne, za jesensko. Pol je zaseka pa kruh pa čebula pa salama gor in to domača. Kaj še bojo? Povejte, kako dolgo pa že društvo Žena Tisa? 13 let. Torej, srečna 13-tica. Ja. Kdo je ustanovitelj tega društva? Ja, kdo je bil pobudnik ali pa pobudnica? Tistih pa ni zraven. A jih ni zraven, so doma? Nas gledajo, ja, ali so še med nami tako? Tudi ne več. Tudi ne Nekaj več. Nekaj jih je že preminulo. Ja, torej 13 let nazaj. Ja. Vi ste gospa? Adela. Adela, kaj ste pa vi danes prinesle? Ja, jaz sem buhtle, pa tele kekseke. Tole vaše? Ja. Ja, torej bomo pokazali buhtlički, takole dvignemo, ki so polneni s kakšne marmelade? Z slivovo in jagodno. Ja. Nekaj slivo in nekaj jagod. Bravo, torej kombinacija obeh dveh. Sladko, kaj še? Pol pa one kekse, strojne, no. O, bravo, so pa domači, ne? Domače, se vidi, domače jajčka? Vse je domače. Rumena, otroci, kar dajte sprobati malce tole, ne? Probajte. Dajte okrog potuje naj, tale košarica. Pol pa še imamo tam na oni strani sončnico. Tista je tudi vaša. Fantje, pokažte na mizici tamle spodih sončnico, ki je iz kakšnega testa. To je testo tako kot za potico oziroma tudi za buhtle, mislim, da je voljno testo. Pol pa rabi svoje umetnost rezanja, zlaganja, zvinjanja in vse testo. To moraš imeti kar spretne prste, ne? Ja, precej. Precej. Tako, odlično. Vi ste gospa, vam dam mikrofon. Anica. Anica, kaj ste pa vi dobrega prinesli? Ja, tale pladenček je moj. Jo pa bešte, no, moramo pokazati. A to tudi lahko še štartamo? Seveda, že lahko sprobamo otroci. Kar izvolite, kar izvolite. Kar dvigim takole, lejte. Kaj pa se nahaja na pladnu? Nahajajo se linški keksi, saj jih poznate, potem so janeževi upognjenci in tele blazinice, korenčkove. Malo kaj? Zdravega, kako, s korenčkom pripravljene. Otroci, imamo radi korenček? Ja.
ni bil tale jaglih prepričljiv. Okay, ampak bomo sprobali korenčkov na del. A veste, da to bom tudi jaz sprobala, še nisem jedla korenčkov. Ja, na mesto sladkorja se da tudi korenček, ker je sladek. Pravijo, da zdaj čim manj sladkorja, ne? Tako je. Ja. No, z nami pa seveda tudi gospa, deva se malce midja, pa zdaj, ker ostatke sva čistko v ozadju. Vi ste gospa? Jaz sem pa gospa Renata. Renata, kaj ste pa vi pa nesli na naši mizi? Jaz sem danes zjutraj se vstala in vam pravo haluške gobonce spekla. Na naši mizi je, dajmo en aplauz za vse gospodinje. Na mizi seveda je tale naša gibanica, ki je v okrogle, mislim, da tistem, kako rečemo po domače? Plehe. Evo, tukajle, gospa županja, se vam verjetno, gospa županja, že cedijo sline? Malo pa že, ne? Takole, ne? Odlično. Danes zjutraj ste se stala pa to pripravila? Ja, zato, ker imamo ekološko kmetijo in imam sir pa to doma, tako da si vse pred naredim, jutro sem pa samo skup vrgla, tako da bo toplo. Odlično. Da bo vam vsem odgovarjamo. Na mizi imamo tudi sir, je ta sir vaš? Tudi doma, doma delamo, mislim, za svojo dušo. Ja, kako se imenuje ekološka kmetija? Lahko pridemo do vas, pa kaj sprobamo, a ne? Ja, ja no. Dobrodošli, te, ko mu gledali, da se vam smet ne bo besla napeta. Odlično, tako da ja. In vse domače. Tako. Fajn. Torej domač sir? Domač sir, pa gibance delamo, pa tudi potratne potice, pa take potice. Samo zato moraš imeti cajt, jaz pa to hitro, tako da. Hit, ko ste rekla, skup spravite. Tako, tako. Vržete. Tako, malo prijet, pa malo bolj pozne, tako da lepo zgrada. Tako, odlično. Bomo seveda potem še v nadaljevanju odšli do vseh zadev. Otroci, odlični ste. Dejte si malo kekse, drage moje gospodine. Zdaj pa seveda čas, da malce razdelimo tele kekse med otroke. A v nadaljevanju, kaj ti zdaj bodo seveda zapeli, kaj kmalo grem pa do tele naše mize. Do tele naše mize in sicer z nami županja občine Majšperk in pa seveda tudi gospod Jože, ki je skoraj da bi rekla krivec, ne, da je danes toliko ljudi v našem studiu in da se imamo seveda lepo. Pozdrav najprej gospodu Jožetu, lep pozdrav. Ja, lep pozdrav tudi vam in vsem vašim poslušalcem in gledalcem. Ja, Jože, vi tudi večkrat kličete v našo oddajo. Res je. Jo stalno gledate tako ali priložnostno? To je tak, če se le da, če le ima možnost, so pa tudi določene obveznosti, ki je pač nemogoče. Ma pa ni problema nobenega, ker je ponedeljek ob 10:00 pa ponovitev. Tako da vsekakor ni izgovora, da ne bi gledal. Ni izgovorov, dragi moji, gledate nas lahko ponovno tudi ob torkih zvečer, tako da vsi tisti, ki zamudite v živo oddajo vsako nedeljo, potem jo lahko ogledate si jo ponedeljek zjutraj in sedaj ponovim tudi v torek zvečer s pričetkom ob 9:00, tako da prisrčno dobrodošli. Pozdravljam pa seveda zdaj z velikim veseljem gospo županjo, doktorico Darinko Fakin, dajmo en aplavz tudi za županjo. Pa ji damo mikrofonček, da je prišla in se vzela čas. Gospa Dragica oziroma Darinka, prav pristrčen pozdrav. Ja, pozdravljeni tudi vi in seveda vsi vaši gledalci in poslušalci. Zelo sem vesela, bila sem že v vaši oddaji, to je moj drugi obisk. Seveda pa je glavni krivec gospod Jože. Ja, povejte, kaj se v Majšperku vse dogaja. Pripravili smo tudi nekaj fotografij Majšperka nekoč, tudi nekaj danes. Vsega letnica Majšperka že kar nekaj časa nazaj. Ja, seveda, zgodovina Majšperga oziroma Monsberga, kot se je nekoč imenoval, vsega daleč nazaj. Seveda v tem času se je pokrajina in tudi nasplošno izgled Majšperga seveda veliko spremenil. Mi pa seveda nekako spremljamo tudi razvoj Majšperga, odkar je naša občina. Ja. Tukaj vidim, da prikazujete oltar naše bazilike na Ptujski gori. Ja, to je znana. To je tudi za nas zelo pomemben kulturni spomenik, na katerega smo seveda zelo ponosni in na njega nekako stavimo tudi turistični razvoj naših krajev. Torej Ptujska gora. Ptujska gora je seveda del občine Majšperk. In pa Haloze. Haloze pa prav gotovo. Tudi na Haloze smo zelo ponosni. Vemo, da imamo zelo ohranjeno naravo v tem področju in upamo, da bomo v prihodnosti znali to tudi izkoristiti. Povejte, kam vse me popeljete, če pridemo v Majšperk. Haloze so res nepogrešljive, pa poglejte, čudovite, a ne? Tole, kar vidimo sedaj, je?
Ptujska gora. Torej, Ptujska gora je več strani. To je že eden takšnih, bom rekla, značilnosti za vas in pa seveda dobrodošlica v Majšperku. Ja. V Majšperku pa seveda lahko vidite tudi različne stvari. Ne? Zraven cerkve svetega Miklavža imamo kulturno-poslovni center, ki je bil izgrajen v zadnjem obdobju. Če se popeljemo malce proti bregu, imamo tam muzej Volne in Gobelino, imamo tudi dve galerije, ki sta skozi leto odprti in seveda se mesečno tudi menjajo razstave. No, tukaj vidite Monsberg nekoč. O tem gradu seveda se da kar nekaj prebrati, sicer pa od njega ni ostalo veliko. Ostalo tukaj je samo, bil? Ja, tukaj na Griču je samo še en zid, ki se morda, ki se vidi, drugače pa gor pelje tudi pešpot, ki je urejena, označena in nekih pomembnih stavb pa tam več ni. To je del bivše industrijske cone. Bravo, torej zelo znana. Kakšno industrijo ste imeli včasih? Včasih smo imeli volnarsko in čevljarsko industrijo, bravo. Od tega je danes ostal še muzej in proizvodnja volne in gobelino, to še vedno poteka, v drugem delu pa je v glavnem avtomobilska industrija nastala. To je spet Ptujska gora, še iz nove pozicije. Iz starih časov tudi, ne? Torej, Ptujska gora pa različni, no, tale cerkev? To je cerkev svetega Miklavža v Majšperku, v Stopercah pa imamo cerkev svetega Antona. Občina je sestavljena iz treh krajevnih skupnosti, torej Stoperc, Ptujske gore in Majšperga in seveda vse te kraje med sebojno povezujemo. Imamo 27 naselij, nas je okrog 4000 in imamo 72,3 kvadratnega kilometra. Pa veliko se, gospa županja, pri vas dogaja. Ja, to pa je res. Kaj vse? Zelo veliko. Imamo 50 društev. Vsa društva so zelo aktivna. Ene izmed teh društev je seveda tudi društvo Ustvarjalec, iz katerega prihaja gospod Jože in Veseli prijatelji. Naše folkloriste, ki so del kulturno-prosvetnega društva Stoperc, se poznali. Vidite, da imamo veliko tudi učencev, ki so zelo aktivni, pridni so. In seveda iz Ptujske gore imamo danes tukaj društvo Žena Tisa. Tisa se imenuje po drevesu Tisi, ki stoji na Ptujski gori in smo zelo ponosni. Naše društvo Žena Ptujska gora skrbi tudi za zeliščni vrt, ki je zelo lepo urejen in staro trško hišo, ki smo jo v preteklosti obnovili. Tam imamo tudi krušno peč, v kateri naše ženske tudi marsikdaj kaj dobrega spečejo. Tako da se splača priti k nam. Ko smo ravno pri peki, gospa županja, vi imate čas, da kaj doma spečete, se najde, ker obveznost je pragotovo zelo veliko in še več. Biti župan ni kar tako, so določene obveznosti, odgovornosti, a se najde kaj časa za takšne zadeve? Ja, jaz zelo rada pečem. Zelo rada pečem in tudi veliko krat kaj spečem, seveda pa je časa manj. Jaz sem nepoklicna županja, tako da moram pozdraviti službe upravljati se župansko nalogo, ampak vendarle najde se čas, da kaj dobrega spečemo. Kaj pa za kakšno pesem? Nekoč je bilo več časa in sem pela tudi v kakšnem zboru, zdaj pa ne. Zdaj pa ne, kaj pa za svojo dušo doma? A to pa ja. S prijatelji? Tudi, tudi. Z veselimi prijatelji? To pa še nismo poskusili. Ja. Ko smo imeli srečanje, ko imamo vsako leto srečanje. Ampak ne uradno. Ne uradno. No. Tako, ko imamo vsako leto srečanje ljudskih pevcev in godcev. Ja, ja. In seveda županja je zmeraj prisotna, kar ji zahvaljujemo vse iz srca. In tudi, ko imamo običajno, čisto na koncu skupno pesem, s srcem vidim, da rada zapoje z nami. No, super, lepo, odlično. Zdaj je čas, gospa župan, in pa seveda vsi, da nam otroci zapoje nekaj. A smo za to? Smo ponosni na otroke in pa ponosni kot seveda županja, da otroci sodelujejo, da so del vsega, kar se pri vas v Majšperku dogaja, ne? Tega smo vedno najbolj veseli, ne? Otroke imamo vsi radi, ne? In če so z nami, in če z nami še nastopajo, to pa nekaj še najlepšega. Zato res iskrena hvala njihovi mentorici in seveda in učiteljicam ter njim, ki so danes z nami. Glasba, jezik je sveta, se strinjate s tem? Vse. Dor poje, slabo ne misli. Slabo ne misli, odlična misel za seveda začetek naslednje pesmi. Otroci, zdaj je čas, torej, da se pripravite za prvo pesem, uspa učiteljica, na poskok pripravite se, kaj ti. Sledila bo torej glasba, jezik je sveta. Odlična pesem, ki so torej za nas in za vse vas pripravili učenci, torej osnovne šole iz Majšperka. Danes v celoti skoraj, da torej Majšperk se predstavlja, povabili vas bomo na še razne dogodke, pa še na kaj, da boste videli, da je Majšperk res lep, vreden ogleda, različne aktivnosti, poti, vinske poti,
In še kaj. Na znam je pa potem v nadaljevanju tudi ansambel Lojtrca, pa po Lojtrci gor, pa po Lojtrci dor. Sicer ne prihajajo iz Majšperka, ampak ponavadi se Slovenci zelo radi pobratimo, se poveselimo drug z drugim in smo veseli, če še koga drugega takole spoznamo, ne samo zunaj, ampak tudi tukaj v našem studiu. Korošci bodo potem seveda v nadaljevanju, če sem prav rekla, torej Koroška se bo tudi en majhen delček predstavila z čudovitimi skladbicami, torej ansambla Lojtrca. Otroci, ste pripravljeni? Ja! Pa še demo bolj. A smo pripravljeni? Ja! Odlično. Tebi je ime? Jaša. Tjaša? Nika. Nika. Silva. Silva. Silva, koliko si stara, če smemo vprašati? 11. Bravo. In obiskuješ? Peti? Šesti razred. In kako gre v šoli? Vrede. Vredi, super. Greš rada v šolo? Ja. Kateri predmet ti je najbolj všeč? Športna. Ah, Tena. A Tena. 3×3? 9. 6×6? 6×6. 36. Tudi mojega sina, kakaj sprašam, ha? 9×9, ha? 9×9? Je 81. Bravo! 2×5? 10. Sedi 5, tako da odlično jim gre, v Majšperku znajo štet, tako da ja. In prva pesem, ki jo boste zdaj zapeli, je z naslovom? Glasba, jezik je sveta. Ja, odlično, kako dolgo že prepevaš v zboru? 6 let. 6 let. Z nami in z vami pa seveda tudi učiteljica glasbe. Dejmo jim en velik aplavz. Učiteljica. Bravo, bravo. Vam seveda s ponosom dam tale mikrofon in seveda besedo. Prav gotovo ste tudi vi kot županja zelo ponosna na otroke. Da gredo s pesmijo naprej. Tako. Ja. Veliko prepevate pri vas? Tako. Imamo otroški zbor, pa mladinski je to. To je mladinski? Tako, mladinski pevski zbor. Od katerega do katerega leta? Od 6. razreda do 9. razreda. Ja, in prepevate kakšne pesmi predvsem? Prepevam umetne pesmi, ljudske pesmi, tujih avtorjev, pa slovenskih. Slovenske, ljudske tudi? Ja, še kikico prodala bom, gre? Ha? Kaj pa mogoče od Justina Bieberja kaj? Ne, učiteljica ne pusti. Samo malo, da še zmotim, zakaj ne Justin Bieber? A ni več cool? On ni bil nikoli dober pevec. Kaj? Ne, zanimivo. A imaš ti svojega vzornika? Kdo je tvoj vzornik? Najboljši pevec? Ali pa pevka? Nobeden. Nobeden? Tebi? Zack Sobis. Ful vem, lej, ful, ej, štekam, ej, stari, lej, ruska, stara sabla, lej. Ja, tako se mladina danes pogovarja, ampak mi se danes v naši daj ne bomo tako, ker bomo zdaj seveda zapeli čisto nekaj drugega, torej glasba, pesem, ponesemo jo v svet in seveda lepo besedo. Tako, glasba Jezik je sveta je skladatelj Jani Šuligoj, spada med moderne avtorje slovenske in smo jo že večkrat prepevali. Tako, danes pa ob spremljavi, a ne? Tako. Tako, hvala lepa in zdaj prisluhnimo, a ne, temu obranemu petju, z nami torej učenci osnovne šole Majšperk. Srce napaja z radost.
začne ume. Svet smijo je lepši dan, z njo smo bogatejši. Z vetrom zdaj zaplešimo, vsak dan bo srečnejši. Ne, otroci, ne, še ena pesem bo. Ha, še eno bomo zapeli. Ja, ker smo že postavljeni, bomo seveda še eno zapeli in sicer, ja, sončki so danes z nami, a ne, vse je rumeno, vse je polno energije, kot smo že rekli. Zdaj bo sledila tista sončna, ja, tam pod soncem. Gospa učiteljica govori o soncu, a ne? O naši domovini. Torej o naši domovini in prav je tako in naj bo čim več takih pozitivnih sončnih žarkov pri nas. Čudovita pesem, ki ste jo malo prej zapeli. Ja, ima močno vsebino, ne? Skoraj da mi je šlo res na jok in otroci, hvala lepa za to res, res lepo pesem. Sledila bo torej naslednja o naši deželi Sloveniji. Sicer je lepo, kjerkoli ste že, a ne? A najlepše je seveda doma. Tam pod soncem v drugo učenci osnovne šole Majšperk. Tam pod soncem je dežela, tam pod soncem je dežela, ki ljudi so bratje vsi. Tam pod soncem je dežela, tam pod soncem je dežela, ki ljudi so bratje vsi. Med sosedi, med sosedi, Raz
Dragi moji otročki, ti pa prid malo sem za sekundo 20. Kako si rekel, lahko se usedete, seveda, kako si rekel, da ti je že ime? Jure. Jure. Ej, zasluži si, ej, eno takole petico, a veš, da si edini od fantov tle noter. Ja. A se zavedaš, a ne, kako je biti med vsemi temi ženskami? A tak, ne. A čak, ne. Kak je biti med ženskami? Pestro? Lej, daj mi čist. Ja. Po pravici mi lahko povej. Oho. Pa tak, včasih je vrede, včasih pa ne. A te kaj gnjavijo? A so včasih, ja. A so kdaj tudi tako malo tečne? Ja. Jure, ti si ena taka prava legenda. Dajmo še en aplavz torej za Jureta. Hvala ti. Ojaja. Čas je za glasbo, pred seveda kratkimi oglasi si bomo zdajle seveda prisluhnili, oziroma prislužili smo si glasbo z nami, torej ansambe Lojterca, tudi za njih damo en velik aplavz. Aha, Lojterca, ki prihaja natančneje, odkot? Ja, center imamo v Slovenj Gradcu. Torej Koroška? Tako je. Čisti zadetek opolno. A ste Korošci ali ste Štajerci zdaj? Zdaj mi pa povej. Mi smo ena taka mešana ekipa, v bistvu višemo črto. Ne, zmešana? Zmešana pa popolnoči. Ok, povej mi, Lojterca, neka svežina, ne, na glasbeni sceni. Ja, res je. Kako dolgo? Celih, devet mesecev. Celih devet mesecev, torej še niste eno leto. Ne. Ustanovljeni in prepevate predvsem torej narodno zabavno. Tako, narodno zabavno in zabavno. Kje vas lahko srečamo vse? Razen za Šankom. Tudi to, no, vse. Tudi to, ja, muzikanteri radi počno. Tako, srečajte nas lahko, bi rekel, na obletnicah, na porokah, abrahamih, veselicah, raznih plesih, podoknicah in podobne stvari. Zakaj Lojterca? Lojterca, aha, en preprost razlog, iskali smo dolgo ime, nismo vedeli, kak bi bilo, potem pa enkrat moja ta vletel z eno idejo, da bi bili pa mogoče Lojterca, tako je njegov dober prijatelj, Peter Skrivarnik Lojterca iz Slovenj Gradca. Bravo, ga pozdravljamo, evo ja, Lojterca! Ja, sponzor, naš glavni sponzor, daj meni aplauz za našega sponzorja. Bravo! In jaz sem to idejo pol predstavil na vajah, fantje so se neko strinjali, je bilo neko tako domače ime in smo rekli, te pa bodimo Lojterca. Pa Lojterca bo, si kdaj hodil po Lojterci gor pa po dol? Tudi, samo menj so se cvek, ki večka zlomili, ko sem tak težek. A bejš no, tako da bomo pa kakšno drugo Lojterco seveda ti uštimali. Lojterca zdajle z pred kratkimi oglasi, z pesmijo, z Lojterco? Na vas. Na vas, pa gremo. Ansambl Lojterca. Bi danes radi vsi korak z napredkom šli, postal svetovni splet, je njihov pravi svet, a jaz prijatelje iskrine še imam, večiri fantovski najboljši so program. Se meni smejejo, a ni mi mar za to, ko bulijo v ekran, jaz lušno se imam, ker med prijatelji prekratke so noči in moj resnični svet poln lepih je deklet. Mi muzikant je taki smo, po stari šegi vas gremo. Je veni roki Lojterca, ta drugi pa harmonika. Od zidu Lojterca stoji, harmonika se oglasi. Kodeč v okence odre, jaz hitro zlizem gor do njih.
noči in moj resnični svet. Poln lepih je deklet, mi muzikant je taki smo, po stari šegi vas gremo. Je veni roki lojtrca, ta drugi pa harmonika. Od zidu lojtrca stoji, harmonika se oglasi. Kodeč v okence odpre, jaz hitro zvezem gor do nje. Jaz hitro zvezem gor do nje, kodeč v okence odpre. Jaz hitro zvezem gor do nje. Med tem, ali boste videli na blizu ali na daleč, izberite izgled. S progresivnimi stekli Varilux uživajte v popolnem vidu in popolnem izgledu ob vseh priložnostih. Sedaj lahko dobite dva para progresivnih stekl Varilux za ceno enega. Jutri je v Tušu dan za novo ugodnost. Ob nakupu treh različnih vrst sadja ali zelenjave vam najcenejšo podarimo. Zobne paste Vademekum pa so kar 50% ceneje. Tuš. Dokazano. Številka ena v kakovosti in ceni. Novi Tucson še od 19.990 evrov. Hyundai. Prebudim se sred noči, moje sanje prideš ti. In ne morem več zaspati, me skrbi, kaj delaš ti. Zmiraj na te misli, mama, vsak trenutek sem s teboj. Čujem tvoje še besede, lica lasi me, otrok moj. Prosno mlad sem šel od doma, kako si se jokala. Takrat nisem videl, mama, ki je dom, kdor ga ima. Prebudim se sred noči, moje sanje prideš ti. In ne morem več zaspati, me skrbi, kaj delaš ti. Še nocoj tja poletim. Viš, kako pogrišam te, mama, rodno hišo si želim. Ko prišel bo bili Božič, priletim domov, domov. So zasrečen te objamem, s tabo
noči, moje sanje prideš ti i ne morem več zaspati, me skrbi, kaj delaš ti. I ne morem več zaspati, me skrbi, kaj delaš ti. Bravo! Odlično, ja, tukaj le sem, torej, ansambel Lojterca. Ansambel Lojterca, ki vas zdaj v prihodnje lahko najprej zasledimo. So še kakšne festivali do konca leta, ne? Mogoče še na enega se prijavimo, konc leta, ne? Konc leta, ja. Kaj pa drugo leto načrti za prihodnje? Drugo leto načrti, to so pa, smo pravkar smo bili v snemanju novega videospota. Bravo. Tako da, Zidar Pepi. Zidar Pepi, torej to, tak, bo tak, dobil novo preobleko. Ja. Povej mi, no kaj pa drugo leto festivali? Zdaj bo dogovoril, okay. Smo še, da se dogovarjam, bomo šli na dva. A se še dogovarjate? Verjetno v dva. Kdo je vodja skupine? Imate vodjo ali... Vsako svojem področju. Na katerem področju si ti? Jaz mislim, da sem za vožnjo proti domu. Proti domu? Ja, proti domu. Ti si za kaj? Jaz sem za dobro voljo. Ti si za dobro voljo? Jaz sem za osnovno melodijo. A to si ti, dobro? Jaz sem pa tisti, ko ne bolj gobe svrti, mislim uste, ko ne bolj lapa. Ja, lapa, redi, kaj pa ti? Jaz sem pa za ritm. Ti pa, da jih pripelješ na špile, ne, verjetno tudi. Tudi, ja. Tudi, tako odlično. Torej smo rekli kar nekaj festivalov, morda drugo leto, ne vem, Polka Valček je v izboru ali ne? Ti še, verjetno za drugo leto ne, smo le na začetku svoje poti, bili smo leto že na dveh festivalih, ne prej v Lučah, ja. Kjer smo bili, osvojili drugo mesto po izboru občinstva. Bravo. In pa avgusta še na Graški gori, kjer smo za pesem, ki smo ravno kar zaigrali, Na te misli mama, osvojili bronastega pastirčka. Odlično. Za naslednje leto pa ja, se delo je na črti, po vsej verjetnosti bomo šli na Urberg, kjer se tudi ocenjuje več glasno petje, na katero imamo mi podarek in pa na dobremu staremu ritmu. To je zaenkrat, mogoče kak več, tako da vse je še zameti. Kaj pa ne vem, tiste prve pesmi, ki ste jih zapeli skupaj na odru, katera je bila prva pesma? Prva je bila z Lojterco na vas, prva je čist na odru. Prva, ki ste prišli na odru. Prvič smo pa zapeli Bohin Madešta Mode, a vete, to pa moram povedati eno prevodo. Teste še nimamo, nekaj vam bom sam povedal. Vete, ko smo mi šli prvič za špilat na odru, sem šel jaz do moje bice, ali z nek bica, mi bomo s Pobi zaigrali, če lahko gremo špilat. Mi zaigramo, pa reče bica, vidiš Pobi, to je vredno, ne pa teko današnja mladina, vsi na čarnalniku, pa na Facebooku, pa teka. Pa sem pa si rekel, bica, ti pa glih veš, kaj je to računalnik, pa kaj je to Facebook. Bica me je pa rekla, veš kaj je Pobi, vse ti tudi ne boš nikoli vedel, kaj je to penzija. Odlično ti je povedala, ne? Tako da, bica je bila zvita. Bica zvita, da prave so. Dajmo tisto, Bohin me držta vade, dajmo tako malo skupaj, hitro živo. Samo refren. Bohin me držta vade, Bohin to vsi vedo. Zaljubljene bohinke, dobrit ponucajo. Bohin madešta mlade, bohin to si vedo. Zaljubljene bohinke, dobrit ponucajo. Dost prepevate, predvsem v živo, a ne? Tako, ja. Ja. Na vseh preditvah, kjer nastopimo, igramo v živo. Tako da, Matej igra bas kitaro in pa bariton. Ja. Temlji naš princip dela na štirglasnem petju. Ja. In to je to. In to je to. Kaj pa zabavna glasba? Zabavna glasba pa tudi Miran, on ko je rekel, da je za dobro voljo zadužen. On igra bobne, Damjan ostaje na kitari in pa električni kitari. Zvonko, harmonikaš iz Ljubnega. On je poleg harmonike na klaviaturah, Matej pa na baso. Kaj pa glavni pevec, front? Glavni pevec, sem pa jaz, dokler ne po miza skačem, a vete, ko se tudi lahko rad preoblačim v kak drugi ženski spol, nežnejši. In ti teda, gre? Ja, še kar veliko noge? Ja, številko imam malo veliko, da bo teste me hitro prepoznali. Aha, takole, če ne bi ti zelo en preizkus naredila z visokimi petkami, pa ne gre. Torej, ko si rekel, da si frontman za pevstvo, a ne, torej za petje, ne vem kakšna... z tvojih ust, zdajle, za vse nežne ženske. Za vse nežne ženske. Ej, družba, zdajle bo pa nekaj za nas zapel, za punce, tako da pecam. Pet, nekaj, men poj, nekaj lej, men nekaj za poj. Ne diraj moju ljubav. Aha.
Ne diraj moju ljubav, ne diraj moju bol. Previše je suza bilo u životu mom, da vrime rane liči, ne miri se sa tim. Znam da samo ona može moju sriću vratiti. Bravo, odlično! Hvala. Gdje si makar malo, dar da se tako lijepi da klini peo. Odlično, treseš se pa ne za enkrače. Tako da, super. Družba, hvala lepa za enkrat. Še eno pesem bomo seveda v nadaljevanju slišali. Hvala lepa. Zdaj lepa je čas, da grem zopet do gospe županje. O, vidim, da tukaj se prijetno reže, gospod Jože. Imate radi tele dobrote? Seveda. Kaj ste bolj? Ne bi rad, ne odakli. Ste bolj sladko snedi ali slano snedi? Jaz sem bil včasih sladko snedi, zdaj pa me majčko na zdravje, malo naponagaja, pa se mora malo zagibati, žal. A, tako je to. Evo, odlično, tole bomo tudi sprobali. Gospa županja, kaj pa vi sladko, bolj slano? Ja. Jaz sem pa kar rada sladko, moram priznati. Sladko, ja, in to je tudi moja taka, ja, ne zelo sladko, ampak takšne gibance, pa to pa se mi zdijo odlične. Odlično. Še enkrat bomo seveda povabili vse naše gledalke in pa gledalce v Majšper. Kot ste rekla, županja, veliko se da videti. Veliko stvari. Prej sta malce omenila nek muzej, galerijo. Ja, muzej Volne in Gobelino, to je v industrijski coni. Lastnik je tam uredil muzej, v katerem se da videti nekatere dele starih strojne opreme in pa tudi nekako potek in izdelava materijalov, tkanin, ki so se tam nekoč proizvajali. Torej, stari običaji so tudi, tisti, ki... Tudi stari običaji, ja. So bili znani za vas, ne? Tako da ja. Hvala lepa, gospa gospodinja, zdaj le za enkrat. Takole vas bom pospremila tukaj, le kar pridite seveda v tole družbo. Otroci, a jeste? Ja. Ste se fajn najedli? Ja. Odlično, tako da nič jim danes ne fali. Odlično ste to naredili, gibanco bomo zdaj seveda mi z veseljem pojedli. Zopet se vračam, tja, malo sem mogla preveriti, ne, če je vse ok, če gre vse. Kaj pa sendviči? Klobasa dobra? Super, odlično, hvala lepa, tako da ja. Gospod Jože, moramo se zahvaliti tudi še za odlično kapljico. Ja, tako smo se prej tule zdaj ravno zraven pogovarjali od gibanice, ne? Ja. Moram reči tudi, da nam je za popotnico dal gibanico tudi speko gospod Žerak iz tu. Ja. To je iz ukrčepovalnice pri babici Bredi. O, bravo, bravo. Vendar je, smo kar na začetku, smo jo kar razrezali, pa smo jo kar pojeli, tako ste rekli, dobro je in bomo kar pojeli. Smo jo kar, torej Ptujska gora, ne? In Ptujska gora, je to prav gor na trgu, pred in seveda prisrečno. In se mu zahvaljujemo za pomoč, ki nam je dal za popotnico, ki nam tudi nas pomaga vsako leto, ko imamo srečanje ljudskih pevcev in godcev. Godcev. To se mu prav lepo zahvalimo in potem pa bi se zahvalili še posebej našim vinogradnikom, to so pa vinogradniki iz vseh treh krajevnih skupnosti, ko bi rekel Stopece, Majšperk in Ptujska gora, in imajo Koritničana, imajo vino, skupno vino imajo in se imenuje Koritničan. Odlično. Polni ga je pa Mačič Anton, ja, in je tudi njihov predsednik, pravzaprav tako je, vinogradniki in sadjarje so, ne? Pripeljajo torej grozdje, ga sprešajo in dobijo tega Koritničana. Pa še nekaj moram reči, tu na Ptujski gore, mislim, da nekaj slika pa nisem najdel, je tudi imamo potomko, ne, to pa bo županja povedala, kak, potomko Mariborske trte in jo te vinogradniki tudi gojijo. Prav šef te trte je pa gospa županja, to pa bo ona povedala. O, gospa županja, no to pa. In se tudi vinogradnikom lepo zahvaljujemo, da so nam dali za popotnico, da nismo žejni. Odlično, gospa županja, torej kaj, trta je prav priterjena na občinsko stavbo in tam raste? Ne, trta je na Ptujski gori, pri starotrški hiši. Nimamo samo ene, smo imeli to srečo, da smo jih dobili kar nekaj in imamo ene manjše brajde, kot mi rečemo. Letos smo imeli že prvo trgatev, 40 grozdov smo pridelali. Skrbnik te trte pa je sosed gospod Rado Rodošek, ki je tudi član društva vinogradnikov in skrbi in jo v glavnem neguje skozi vse leto. Bravo.
Ker nam je krasno obrodila, ker je imela dobro skrbo. In pa je potomka, ne? Iz... Prava potomka stare trte iz Lenta v Mariboru. Ja, ja. Odlično. Tudi jaz kar nekaj teh vinogradnih zadev vodim in je tudi pri nas kar nekaj potomk, posebej v Vojniku. Ste vedela, gospa županja, tukaj le blizu v Vojniku imamo tudi? Skoraj vsaka občina se je že priborila kakšno potomko, tako da nekako postaja to res tradicija tudi občin, ki smo, spadamo v Podravje, je te potrebno reči. Ja, odlično. Povejte mi, koliko občanov je v Majšperku? V Majšperku nas je okrog 4000. Smo pa kar veliki, kot sem že prej rekla, 72,8 kvadratnega kilometra. Kaj pa naravna dediščina, ki je seveda tudi zelo bogata pri vas? Ja, prav gotovo. Prej smo je že kar nekaj našteli, ne? Zraven tega imamo še v okoliških krajih, recimo cerkvico pri Bolfenku, kjer so freske iz 12. stoletja. Imamo potem tudi na Janškem vrhu, imamo še... Kaj pa jezero imate tudi kakšno? Ja, imamo pa Sestrško jezero. Sestrško. Ja, Sestrško jezero, katerega so predstavili ravno naši kolegi v prejšnji oddaji vaši. Ja, slikari, ne? Slikari, gospod Branko Gajšti, tisti, ja, ki je zelo prizadeven in veliko naredi, da jezero živi in da je tudi peš pot okrog jezera in da se slikarje tam pogosto srečujejo. In nastaja tudi kot ena majhna forma viva iz lesenih skulptur. Skulptur, tudi dobrodošli, ne, vsi naši gledalci in pa gledalke, da si pridejo to ogledati. Prav gotovo. Je kaj videti in lahko nekaj naredijo tudi za svojo kondicijo, če seveda obkrožijo peš jezero. Odlično, zdaj le je zopet čas za glasbo, gospod Jože, vi ste na vrsti. Greva kar po vašo druščino. Veseli prijatelji, veselo klepetamo, na vrsti smo zopet z eno čudovito pesmico. Zaplešite z nami, zaplešite torej z njimi, danes imamo res veselo, zabavno. Majšperk se predstavlja torej po dolgem in počrc. A ste, draga moja družba, hitro na poskok pridite, da torej zapojemo in predstavimo torej naslednjo pesem. Tudi pokličete nas lahko, ne? Se veste, tista znana nič 90 93 61 22. Sicer pa vas ob tej priliki pridem se Majšperk oziroma naši veseli prijatelji pripravijo, vabim na romantično komedijo in sicer trikrat da. Kulturni dom, in sicer v Slovengradcu vas vabijo 23.10. ob 18. uri. Koroški deželni teater vas vabi, da si prijete pogledat v sklopu abonmaja, seveda prvo predstavo, torej 23.10. ob 18. uri z naslovom Trikrat da. Gospod Jože, ste pripravljeni? No. Kar pridite, zdaj pa, a ja, folklora bo zraven tudi zaplesala, odlično. Ne bomo jih te šparali. A folklora? Ne bomo jih šparali. Veliko prej še zraven, tako je, tako je. In zdaj bomo zaigrali polko na kožuhanju, ne? Ker je, v jeseni je čas kožuhanja, ne? Perle, ki pravi ličkanje, ne? Ljubljančani pa pravi slačanje koruze, ne? Tako, kakorkoli že, koruza je že oslačena oziroma že večer gola? Večer je že, tu pa tam še pa vidim, na kakšni njivi še pa je. Da še ja, pripravljam. Samo mi je ne cele, ne slečemo. Vse, kaj pa slečete, gospod Joževi, jaz nekaj vi slečete? Ne, slačemo, ne, mi slačemo koruzo, ja, recimo nekatera, ker je bolj slaba, drugo pa ne slečemo še do kraja, samo njeno oblekco obrnemo v ljud. A kontra obrnete vidi, ja, in tako. Se seveda razvohoti v drugi obliki. Hvala lepa, Jože, torej naslednja pesem, kožuhali bomo zdaj in prisluhnimo. Thank you.
Jaz sem glih šla jest. Mmm, kako dobro je tole, moje drage dame. Kakšna zaseka je zdaj tole? To je pa čisto domača. Navadna. Ja, kakšna je še pa lahko, če ni navadna? Lahko je, tudi dimljena. Aha. Tista je zmanjkala že letos. Odlično. Povejte mi, koliko vas je v društvu? V društvu nas je 68. 68. In samo pečete, samo kuhate? Ne. Tudi kaj še imamo delete? Zeliščni vrt. Bravo. Imamo trto. Pri trški hiši. Šivamo. Delamo kakšne razglednice. Ročna dela. Odlično. Ja. Je tako, da ste zelo, zelo pridni. Tam smo krožnike, ko so tudi naredjene z domača obrti. Ja, tako da, ja, tamle imate, a ne? Ja. Gospa županja ima na mizi, ampak bomo potem v nadaljevanju potem, pogledali, ja. Ne? Ja. To je servetna tehnika. Ja. Odlično. Tako da ja, ne delate sem, a nekoga imamo na telefonski zvezi. Halo, halo. Lep pozdrav iz Šentjurja. O, lep pozdrav, gospod Jože, pridite sem tukaj v našo družbo. Vidim, da Dragica je z nami, a ne? Ja. Dragica, kaj Polonca, boste rekla? Polonca, jaz se čudim, da ti nisi bolj močna, bolj debela, ker vsako nedeljo imaš nekaj grozen velik na mizo jest. A ne da? prav je tako, pij dobro, pij malo, jej dobro, jej malo. Tako da ja, vsakega ja. Pomal, Dragica. Jaz bi pa pozdravila iz Mašperga, to, ker Mašperg kar malo poznam, sem že bila gor na Tujski gori pa in sem v mladih letih, no zdaj ne več to, ko slabše vidim, kupovala ogromno gobelinov pri njih in sem jih tudi jih imam na steni. In najlepši se mi še vedno zdi gobelin predica, ki sem ga tam kupila. Lepo, lepo, res odlično, tako da imate lepe spomine ne, na Mašperg. Tam so lepi kraji, sploh če greš na Ptujsko goro, pa se vsedeš, ker jaz imam rada tak, da se malo meditiram pred cerkvijo, vidiš celo lepo Ravan, ravno takšno, kako ste pokazali, božansko je. Božansko, tako da. Vsem želim veliko uspehov in še naprej tako. Hvala lepa, Dragica, vam vrnemo zdaj le besedo nazaj. Jaz bi nekaj vprašal, gospod. Kako ste kaj z ljudsko glasbo? Imate radi ljudsko glasbo? Je pa seveda, mi v Šentjurju imamo tudi podobno glasbo ljudsko, imamo šentjurske muzikante in toto glasbo imam jaz najraje. Dobro, potem pa pustite tam v študijo vaš naslov, pa vam bomo en naš CD poslali. Bravo, odlično, gospod Dragica, Jože, lepa gesta, lepo. Tako da ja, Dragica, vam... Veš kaj, Polonca, ti točno veš kje in kaj sem, pa kar ti naslov tam za si zapiši. Mi je vse jasno. Dragica, hvala lepo za klic. Enako, vsem lepo, adijo. Srečno nasvidenje, no. Lejte lepo, a ne, ja. Slišati take tako, pozitivne, to pa, res, to pa, res, pa lepe to. Besede. Jože, zdaj takole na levo, na desno, bo zopet čas za otroško pesem, pripravili so še eno, ta tretjo, dragi otroci, kar pridite, tukaj na naš glasbeni, ja, bi rekli temu odr za tretjo pesmico. Prav veliko veseljem je, da jo boste predstavili z naslovom. Katera pesem bo to? Srčeva. Srčeva, to govori o srcu? O srčku, a ne? Torej, danes podarjamo vsem vam obilo srca. Bodimo srčni, bodimo prijazni, poglejte, na mladih svet stoji in prav je tako. Srčeva, torej, v tretje z nami, torej, osnovna šola Mašperg. Vsakemu glasu srce
se skrči, le včasi se skrči, potiči, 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 praša. Hvala lepa, srčni otroci. Skoraj da bomo rekli nasvidenja, ne, do prihodne nedelje. A še enkrat vas bomo povabili v hipermarket v Mercator na čudovito razstavo, ki so jo pripravili likovniki kulturnega društva, torej slikarji iz Šentjurja. Štirje slikarji razstavljajo tam, pojdite si ogledat njihova dela, preko 30 del so pripravili, tako da prisrčno dobrodošli. Skoraj da tik pred koncem, ampak ne bomo še rekli nasvidenja, ne? Skupina Lojterca, ki bo zaigrala še eno pesem za, bom rekla, ne samo tukaj v nas v studiu, ampak tudi seveda za vse Korošce. Korošci ste zelo pripadni, Koroško srce, to se ne da, ne? In, ampak malce smo Štajerci, ne, kot smo rekli, nekje je meja, kje je meja? Ha, ki bi kaj bila meja? Malo pred... Malo premikamo tole, ne, da to mejo. Koroško-savinska meja. Koroško-štajersko. Koroško-štajersko, ja, ki? To pa premikamo, ne? Huda luknja se premakne, tam se premakne. Zadnja pesem za danes bo... Zidar Pepi. Zidar Pepi. Tako. Spot je bil zdaj. Spot je bil posnet v soboto 22. oktobra ob 19. uri, pa je premiera na YouTube-u in pa Facebooku. In ga tudi mi dobimo, a ne? Tako, absolutno. Odlično. Z nami torej v tretje, torej skupina oziroma ansambel Lojterca z naslovom Zidar Pepi. Res je pravi strokovnjak, takšnega najti ni. Rad ima svoj poklic, zidarstvo tu leži. Naš zidar Pepi zida lepe hiše, daleč tja do morja popelja. Mojster zidar Pepi. Italia!
Izberite med tem, ali boste videli na blizu ali na daleč. Izberite izgled. S progresivnimi stekli Varilux uživajte v popolnem vidu in popolnem izgledu ob vseh priložnostih. Sedaj lahko dobite dva para progresivnih stekl Varilux za ceno enega. Jutri je v Tušu dan za novo ugodnost. Ob nakupu treh različnih vrst sadja ali zelenjave vam najcenejšo podarimo. Zobne paste Vademekum pa so kar 50% ceneje. Tuš. Dokazano. Številka ena v kakovosti in ceni. Novi Tucson še od 19.990 evrov. Hyundai. Takole, draga družba, tik skoraj da pred koncem smo, gospa, takole pridite sem, takole, odlično. Ja, malce si delimo, a ne, tele dobrote tukaj v studiju, vsi smo že masni okrog ust. Ja, povabiti vas moram tudi na eno razstavo, upam, da nas bo zdaj gospod, moj oče Dragan, ne, poklical v studio, da nam takole pove in vas vse, drage gledalke in gledalci, povabi še na eno razstavo. In sicer v Šentjur, priznana slikarka, akademsko izobražena slikarka Marija Grabar. Zdaj v tem tednu torej bo razstava in sicer natančneje v petek, če sem prav povedala. Prosim te seveda, če morda pokličeš v nas studio, pa nam ti z velikim veseljem poveš in povabiš vse naše gledalke in pa gledalce na to čudovito razstavo. Gospa Grabarjeva, bom rekla, kar je mladenka, ne, stara približno 35 let, jaz sem kar dol padla, ne, odlična, odlična slikarka, riše božanske slike v Zgornjem trgu v Šentjurju, kjer je seveda muzej, kjer je galerija, bo ta razstava in sicer v petek. Pojdite vsi v kulturni, oziroma v kulturni hram, bi lahko temu rekla Ipovčev hram, natančneje na Zgornji trg in seveda si oglejte to čudovito razstavo. Profesorica in profesori, ki so si že ogledali tele čudovite slike, so rekli, da to je vrhunsko delo. Akademska slikarka, priznana torej na Hrvaškem, vas vabi, da si torej pridete pogledati to čudovito razstavo, ki bo torej v petek v Zgornjem trgu. Akademska slikarka Marija Grabarjeva torej razstavlja. Sicer pa še enkrat vsi dobrodošli v hipermarket Mercator, da si pogledate še razstavo ostalih, torej društev oziroma članov likovnega društva iz Šentjurja. Štirje slikari torej razstavljajo, zato si je vredno prideti pogledati to razstavo. Skoraj da smo pri koncu, a ne? Gospa županja, ste bila vesela nad današnjim celotnim izkopičkom, veliko je bilo otrok, veliko ljudi, pa vsak mora nekaj povedati, a ne? Ja, to je bilo danes res eno posebno doživetje, ne? Predvsem zato, ker so z nami bili otroci. To je tisto. Še enkrat torej velja povabilo k vam gor. Kje točno vsi tisti, ki ne poznajo, kje je Majšperk, smer Celje? Če greste iz Celja, zavijte iz avtoceste proti, za Slovensko Bistrico, greste skozi Pečke in ste v Majšpergu v 15 minutah. Torej, 1, 2, 3. Tako. 1, 2, 3, torej prisrčno dobrodošli v Majšperk. Kaj se pa zdaj v prihodnje v občini, bom rekla, dela, ste zelo pridni, tudi zunanja podoba se malce spreminja ali ne? Ja, vsako leto seveda izvedemo kar nekaj investicij, leto smo največ pozornosti namenili cestni infrastrukturi, sicer pa bi morda še povedala to, da je letos v okviru občinskega praznika, ki je bil 20. Bilo kar 40 različnih prireditev, vsako društvo je prispevalo nekaj in že potem vidite, da na Majšpergu nikoli ni dolg čas, prihajajo pa decembrski dnevi, ko bo spet lepo in bo spet veliko prireditev, tukaj pa mislim, da bi rad gospod Jože še nekaj povedal, ker bo tudi on imel eno. Aha, torej se bo veliko dogajalo. Prav gotovo. V prihajajočih decembrskih sedneh, a ne? Gospod Jože, povejte, povabilo velja za vse nas. Ja, to pa je resnično. Tu spredaj imamo že narejeno vabilo in mi imamo vsako leto srečanje ljudskih pevcev in godcev. Godcev, ja. In letos imamo v novembr, 20. novembra in povabili smo v goste resnično, iz cele Slovenije so nam potrdili, da pridajo iz Primorske, Prekmurja, Dolenske, Koroške, to je počes in podolgem, ne? In potrdili so, tako da se vsako leto imamo ljušno, pride tam nekje okoli 80 gostov, bo zapeli, zaigrali, pa
tudi zaplesali bojo. Bodo, a ne? Tako da pri vas se veliko pleše, veliko poje. Gospod Jože, če vas tako smem vprašati, kdaj ste pa vi zagrabil harmonko v roke? Se spomnite, koliko ste bili stari? Ja, to pa je res, da prvi stik, ne? Prvi stik s harmoniko. To je bilo tako, da sem samo lahko mogoče kakšen gumb probal. A, samo to? Je bilo, ko sem bil star 8 let. Ne? To so bili ljudski godci, ki so hodili igrati za godovno, so rekli, za godovne dni pod okno. In pri nas je bila Terezija, je bila Jerica, je bila Silva, je bil Janez, pa jaz sem bil Jože tudi. In so prišli godci igrati in takrat sem jaz te imel možnost, so mi godci dali, da sem malo poprobal. In takrat naprej me pač veže harmoniko. Odlično. Ja. Besedico dve, da dajmo še torej društvu žena Tisa. Draga moja, a vabite tudi kakšne mlade še zraven? Ja, seveda, to mlade povabimo, samo ne odločijo se, kolik ker imajo ne? Preveč zaposlitve že. To pomeni, ja. Malo jih je tam mladih, ne? A, pa je kaj mladih? Je kaj mladih žensk, ko sodelujejo? Ja. Ja. Glede na to, da je društvo žensk, žena, nobenega moškega ni zraven. Ne. Ne? Kaj pa može takrat delajo? Ja, ti si so pa doma. Doma, tako. A greste tudi na kakšne izlete? Ja, seveda, na izleta gremo. Pol si kako srečanje, kjer naredimo. In je to? Ja. In je to to? Pohod ob občinskem prazniku. Srečanje za zaključek leta. Ja, torej se že pripravljate. Potem, ja, to se že tudi pripravljamo, datum smo se že zbirali. Povejte, gospa županja, še vam tik pred koncem beseda, kakšno je bilo leto 2016 za vas, morda prvo osebno, pa za celotno občino? Leto 2016 ni bilo slabo, lahko rečemo, in bi si želeli, da bi bilo takšnih let še več. Seveda pa vsako leto nam prinese tudi kakšno težavico, mi pa smo zato tam, da jo rešujemo. Drugače pa, kar se investicij tiče, je bilo investicijsko dokaj uspešno. Kaj pa leto 2017 načrti? Ja, jih imamo kar nekaj. Leto 2017 se želimo posvetiti predvsem še boljšim pogojem na področju delovanja kulturnih društev. V Stoprcah se bomo lotili njihovega kulturnega doma in ga bomo obnovili. Tam imamo veliko prizadevnih članov in upam, da jim bo ta nov dom prinesel še boljše pogoje, kot jih imajo. Bravo, odlično, lahko še dodate in se seveda potem počasi skupaj poslovimo z vašo pesmijo Veselih prijateljev. Jaz bi še dodal, da imamo 2 CD-ja narejena, tretji je pa zdaj le ravno v izdelave, tako da kak je teden ni, pa bo tudi tretji. Zagledal luč. Tako. Odlično. Ja. Hvala lepa, kaj ste še hoteli dodati? Zahvalil bi se vsem vašim poslušalcem še enkrat v imenu nas Veselih prijateljev, kot mojem osebnem imenu in pa v imenu umetniškega društva Ustvarjalec iz Mežpre, kateri smo člani in pa seveda v imenu občine Mežpre, če mi gospod županja dovoli. Prijte k nam, mi smo haloška občina, ne bote razočarani, bote se prijetno počuti. Povejte mi, spolko končamo? Kako bote rekli? Spolko. Te pa spolko. Spolko, ampak vsi se bomo postavili, draga družba, spolko bomo končali, pridite vsi, muzikantja v ozadju, pa seveda otroci in pa folklorna skupina, kjer se bomo takole malce zazibali, ker ne bo prostora za ples. Torej, spolko Veselih prijateljev bomo danes zaključili. Upam, da ste se, dragi moji, imeli res lepo, prijetno. Omogočili smo seveda in prav je tako, da se otroci predstavljajo v naših oddajah. Če imate morda tudi vi željo, da se še kakšna občina predstavi, da se predstavi kakšna skupina, pokličite me, z veseljem vas bomo sprejeli in prisrčno dobrodošli v moji oddaji. Veseli prijatelji, pripravljeni za glasbo. O, so se že zorganizirali, bravo, odlično. Srečno nasvidenje, torej da je prihodne nedelje. Muzika, izvolite. Thank you.
Thank you.